Letošnja rdeča nit okraševanja v Radovljici je Lectar, se pravi srce. Namreč 250-letnica Lectarjevega srca je tisto, kar nas je vodilo pri ideji, tako smo potem z študenti, ravno tako dijaki in pa z vsemi ostalimi sodelujočimi naredili okraske srca in to smo potem zdaj razdelili po girlandah v Radovljici. Kot zanimivost naj povem, da imamo pač kar preko 100 metrov, se pravi 105 metrov so študenti namerili smrečja spletenega v girlande, to so pletenice smrečja, ki smo jih potem izobesili po starem delu mesta. Hkrati bomo oblikovali tudi srca iz smrek, ki jih bomo obesili iz luči in ne nazadnje, kot pika na i je tukaj v graščini impozantna novoletna jelka, če lahko temu tako rečem, iz 250 trsov, namreč dobili smo trsje iz Bele krajine, 250 jih položiti v pravo obliko, to je umetnost in študenti so to uspeli narediti. A letos je tudi 250 let Lectovega srca in kot je videti, ko stojiva tu na Linhartovem trgu, so že postavljene številne stojnice, ko se bo prižgala tudi luč na novoletni jelki in pa seveda tudi srčki. Res je. Prav ne moreš verjeti, da pred 250 leti se je v sosednji hiši pričelo z izdelovanjem Lectovih src in skrašenjem Lectovih src. V tej naši prelepi graščini pa so jih občudovali in jedali, tako kot jih mi danes. Že takrat je bila tudi narejena ta prelepa, prečudovita baročna dvorana, ki bo tudi letos gostila številne dogodke tekom decembra. Lučke bomo prižgali 2. decembra ob 15 do 5. Prižgali bomo luči na naši prečudoviti jelki in pa na celotnem trgu. Vse poletje ste zbirali najstarejše Lectovo srce. Kdo ga je prinesel, ste ga našli? Jaz smo ga našli. Zbiramo pa že v bistvu od 14. februarja in zdaj se bo končalo to na občinskem prazniku. Skoraj celo leto. Zdaj ne vemo, če smo našli najstarejšega, ampak zelo starega. 65 let staro Lectovo srce. Sicer jih je pa več kot 50 teh srčkov. Kdo ga je prinesel? Prinesla ga je gospa, ki ga je dobila, ki je kavo kuhala na brucevanju in mlad študent arhitekture je podaril to srce. Potem sta se tudi poročila, celo življenje preživela skupaj in gospa, 85 let stara, je sama prinesla Lectovo srce k nam, prav noter v Lectarijo. No, v tem mesecu nas obiščajo tudi trije dobri možje, Miklavž, Božiček in pa Dedek Mraz, prav gotovo se bo sprehodil tudi ta po Linhartovem trgu. Ja, res je, tudi Dedek Mraz pride. In kdo bo zabaval ob koncu leta vse tiste, ki bodo skočili iz Linhartovega trga naravnost v letu 2017? Pred zadnji dan pride San Diego. Vse mlade in po srcu mlade vabim, da pridejo na ta dan, da malo zažuramo. Na Silvestrovo pa pridejo Gašparji. Takrat pa veselo v novo leto.